Bravo! Zdaj Magic, lepo zdravo še na novem videu, danes ste na vrsti spet vi, nekak sem se odločil, da je mogoče spet čas, da naredim en tak reaction video na vaše posnetke. Ful hvala vsem, za vse, ki mi še kar naprej pošiljate posnetke. Za vse tiste, ki mi še niste poslali posnetke, pošljite mi, ker mogoče boste prav vi v naslednjem videu. Ok, zdaj pa Magic, samo eno novico še imam, dobil sem nekaj novega v mojo Magic trgovino. In sicer Magic Alexander zapestnice. Tada, če bi vas zanimali, imate link dol v bio, zapestnice so ful hude, imam ful različnih dizajnov, Magic Alexander podpis, potem imate Magic Alexander tiskane črte, mi obranem vsega iz svašta, imate link dol v bio, lahko si pogledate, pa če bi vas zanimalo, omejena količina, just saying. Ok, jaz mislim, da sem ready, da lahko mi pravzaprav zdaj začnemo. Današnji gost je Taras, Taras mi je postal tale čudoviti posnetek, pa da vidimo, kaj nam je Taras pripravil. Ok, prazne roke, nekje ujel roki. Kovanec, super. Kovanec je ujel, zdaj ga bo kao vzel in kovanec izgine. Bravo, super. V bistvu Taras fantastično, lepo si to pokazal. Mogoče sam pazi, ko narediš ta skriti gib, katerega si zdaj naredil, probi zakrit to s tem, da big motion covers the smaller motion, mi temu črdeji pravimo. Ko vzameš kovanec, ko narediš skrivni gib, potem lahko to roko dvigneš, jo imaš nekako tako, s to roko pa pogledaš in lahko zdaj s prstom pokažeš, da je pač kovanec izginil, ne. Samo en info. Všeč mi je, da mi pošiljate različne trike, ne sem s kartam. Naslednje je Miha, kaj nam je Miha pripravil, 4 kovanci, vsaka svoja stran. Ok, zdaj bo dal karto na vsak kovanec. Upam, da vem, kam to sicer pelje, ta trik mi je zelo znan. Ok, karta na vsak kovanec gor. Dobro. Ok, build the tension bi jaz temu rekel. Zdaj bo pa, ok, pokažu 2 kovanca. Ok, lepo, lepo, teleportacija, en kovanec je teleportiral na drugo stran, fantastično. In še enkrat, odlično, zdaj spet na drugo stran. In nazaj, cool, vrhunsko. In še enkrat, in tretji gre. Madonna. In četrti gre, fantastično, odlično, Miha, zelo mi všeč, da si počakal. Če vas zanima, ta trik vas naučim v mojem tečaju Street Magic, če bi katerega zanimal. In tam noter tudi specifično povem, da je treba počasi narediti, da se kovanci teleportirajo z ene strani na drugo. In Miha je fantastično to naredil. Nijem kaj reč, le odlično, odlično, odlično in še enkrat odlično. Kukaj sem zdaj rekel odlično? Odlično. Naslednji je Krištof, da vidimo, kaj nam je Krištof pripravil. Tukaj ima povsem navaden komplet kart. Ja, navaden komplet kart. Sem običan. Res je. Zdaj. Takole. Naredi ga. To mi šeč, kot nekaj pisarni je. Okej. Kupčki. 3 kupčki, dobro. Zdaj bi te prosil, da vzameš vrtno karto. In jo položiš sem tako, da se vidi. Ok, eno karto obrnemo. Če to, sem da se vidi. Zdaj pa. To je tvoja karta. Res je, križev kralj je naša karta. Zdaj pa, to karto položi noter. Karto položi notri, križev kralj, ok. Ta kupček. Tako. Zdaj. Vzajmo to karta. Ok. Naredimo kacenič. Pošli tako. In damo vse karte gor. Ok. Zdaj pa te karte. Malo zmešamo. Zmešamo. Zdaj bom jaz preletel te karte. Probo najdeti našega križevega kralja, da vidimo. Ok, gre čez, Krištof razmišlja, razmišlja, ali mu bo uspelo ali ne. Ok. Zdaj
Ok. Ok, probamo. Proviamo nekaj drugače. A je to tvoja karta? Ne. Ne? Ne. Ok. A je to karta sem? Na moje nožadje. To je tvoja karta? Ne. Ni, ni. A je to sem? Na moje nožadje. To je tvoja karta? Ne. Ne. Ako sem? Na moje nožadje. Kapta? Tudi ne. Ok. Pravimo zdaj. Zdaj, z teh kart, ki si jih podeliš, je ta tvoja? Ne. Ne. Da? Tudi ne. Kjerakoli tebi. Tudi ne. Mislim, da vem, kam to zdaj pelje. Da mi kepca. Če mi zdaj pa prideš. Cool. Ko? Bomo še nastiš. Bro. Vrhunsko. Ta trik mislim, da je naredil en zelo znan igralec, kako mu je že ime. On, ko igra v Jurassic Worldu. Ta. Chris Pratt. Mislim, da je Chris Pratt naredil ta trik na eni oddaji. Fantastičen trik, res tak je dinamičen. Ampak, recimo, če greste mogoče gledat, bom dal dol link za foro, pejte pogledat, pa poglejte, kako je Chris Pratt pokazal ta trik. Trik samemu po sebi je ni tako zapleten, je par gibov, ki jih pač moraš obvladati, ampak koncept tega trika je predvsem bistvo na zgodbi. Ne? Zgodba naredi ta trik potem res tis wow. In to jaz tudi bistvo ves čas govorim v svojih tečajih, da zgodba je 99% vsega trika. Vi lahko naredite ta trik, kolikor lahko dobro, ampak če nima trik neke zgodbe v zadnji, potem trik ni smiseln, oziroma postane čez čas dolgočasen. Kar ne pomeni, da je ta trik dolgočasen, ne me narobe razume, ta trik je fantastičen trik, tako se rekel, ampak zraven bi Krištof ti predlagal, da dodaš neko zgodbo, neko zanimivo stvar, sploh takrat, ko iščeš karte, to recimo ljudem postane dolg čas, ne? Dolg besedno, ker ti, ker iščeš karte, to traja in moraš nekak zafilati ta čas in probi tukaj dodati neko zgodbo, neki si zmisl ali rečeš, zdaj bom pa s pomočjo svojih misli prav poiskati tvojo karto, ta ni bila, ta je, ta ni. Mogoče na tak način, da si zraven komunikativen svojim prostovoljcem, da je bolj zanimivo. Ne? Drugač pa fantastičen trik, fajn si se ga naučil, mi je všeč in pa delaj na zgodbi. Ok, naslednji je Jani, da vidimo, kaj nam je Jani pripravil. Tukaj vidimo srčevega asa, Karin as, križev as in pikov as, ok. Pikovega asa obrnemo, sedaj piko as gre dol, 1, 2, 3, 4, se pravi as se dol deli, ok. Zdaj pa vzeme enega asa, pa ga da notri, ok. Klesne s prsti, pride na vrh. Fantastično. Ok, drugi as, tudi nekam notri. Ok, klesne s prsti, pride spodaj. Cool. Da vidimo, kaj bo naredil s tretjim, tudi nekam notri. Tega zdaj na robe obrno, klesne s prsti, pride na vrh. Ok. In še zadnji. Noter, v kupček. Ok. Razporedi karte. In notri v sredini je piko as. Bravo. Cool. To je bil eden izmed mojih prvih trikov, ko sem se ga naučil z asi. Prav spomnim se, ampak jaz mislim, da sem se ga naučil, mislim, da je bil s fanti, ne z asi, ampak lahko se implementira tudi v ase. Fantastična rutina. Ful bi me zanima, če bi mogoče zraven govoril, da vidim, kakšno zgodbo si dal, ker pa ima zraven muziko, sem mogel muziko skensla, da ne bi dobil copyrightov. Drugač pa tam zap, Jani, cool. Ok, še zadnji, naslednji je Miha. In Miha je bil že prejšnjič na mojem video reakciji. Zdaj pa da vidimo, kaj nam je pripravil tokrat. Ok, preden začnemo, so vse karte so različne. So različne. Jaz jih bom zdaj še malo razmešal. Zmeši. Bravo, odlično mešanje. Zdaj, k
ker nimam nobenega prostovoljca, sem pač zbrala samo eno karto, recimo, da bo to dal. Ok. Sedem pik. Se pravi, zdaj je bilo nekam noter v sredino. Nekam v sredino. To malo zmešal. Malo zmešal. Recimo, ajde, idemo ur zmešati, da se nekaj, da se kaj kot so. Ok. Se pravi, zdaj pa vašo karto najde na najhitrejši način na svetu. Ok. Se pravi, tri, štiri, zdaj. Bravo! Wow, bravo, svaka čast. Miha, ker si tako dober to zdaj pokazal, imam eno presenečenje zate. Podarjam ti mojo magic majčko. Dejmo jih nagraditi, ker vidim, da se trudi. To je big surprise. Miha, poslal ti bo mojo magic majčko, ker tole je bilo pa zdaj vrhunsko. Vidim, da se ful trudiš, da ustraješ in bom dal. In sem tak človek, rad podpiram mlade in sploh pri tej stvari, ker sem velik fan tega, se veste sami. In Miha, poslal ti bom na dom mojo magic majčko za ustrajnost in ker vem, da mi vedno pošleš posnetek in bravo, svaka čast. Ja, noč, magiki, ste videli, kaj se zgodi, če ustrajate, tudi tu pa tam lahko ga presenetim. Hvala vsem, da ste mi poslali videe. Zdaj imate zagon še naprej, da mi še pošiljite videe in mogoče bom še komu izmed vas podaril eno mojo novo magic majčko. Imam eno idejo za naslednji video, zdaj pa morate mi v bistvu vi pomagati. Dajte mi dol v komentar napisati vprašanje, katerega mi želite postaviti. Če imate kakšnekoli vprašanje glede mojega življenja, nastopov, ne vem, trikov itd. Dajte dol komentar napisati in bom naredil naslednji video, kjer bom odgovarjal na vaše vprašanje. Se mi zdi, da tako ful zanimiva, se mi zdi, da se lahko tudi na ta način malo še malo bolj povežemo. To je to, magiki, drugače pa se veste, stisnite like, naročite se na moj YouTube kanal, kliknite on zvonček, vidiš, dan se mi že cel dan zapleta. Kliknite na on zvonček, da boste vedno prvi obveščeni o novih posnetkih. Najlepša hvala, da ste ostali z menoj. Imejte lep dan še naprej, oziroma, če imate večer, dan, noč, ni važno. Čau!